In dobro šli v mojem novem videu, z vami sem Nomen Kulman in danes bom naredil video High Lover oziroma višji ali nižji ali pa več ali manj, to je vse troje, to je eno ime. In sicer bom danes reševal tak kviz, ki je zelo popularen zadnje čase, veliko ljudi ga rešuje, potem pomen tega kviza pa je, da veliko ljudi je v tem v zadnjem mesecu oziroma v zadnjem letu veliko googlalo in so tudi naredili ta kviz, kaj je bilo v tem mesecu oziroma v prejšnjem mesecu največ googlano, pač ne v tem mesecu, ker zdaj je leto 2020, ampak v prejšnjem mesecu, kaj je bilo največ googlano in so nekaj stvari zbrali in so naredili to igrico in bom jaz tudi danes preizkusil se v tej igri, pa da vidimo, kak mi bo uspelo. Ok, gremo Classic, moj rekord je 9, sem že nekaj rešoval, ampak mi je kar za silo dobro šlo, ampak gremo še malo rešovat danes, play. Evo ga, zdaj pa imamo violina ali Vietnam, kaj je zdaj tukaj najbolj tak? Vem, da violina se veliko, pač vem, da je to nek inštrument, ki jo veliko ljudi igra. Samo, da bi se največ o violini googlalo, še nisem slišal. V Vietnamu pa mogoče, ker Vietnam je kar zelo veliko mesto. In se meni tak na nek način zdi, da so v Vietnamu največ googlali v zadnjem mesecu. Nisem pa prepričan. Če bi izbral Vietnam ali ne bi. Higher or lower. Dajmo, ko se ne morem zelo odločiti. Higher, da vidimo Vietnam, to pravilno. Evo ga, prvo stopnje smo že naredili, Vietnam ali HTC Vibe. Oziroma neke, tole so pa 3D očale, pač ne 3D, virtualne očale. Če bi mogli izbirati, mogoče virtualne očale. Čeprav se Vietnam vseeno največ govorilo, pa v teh rečeh, da se je govoril Vietnam. Recimo, no, dajmo. Po mojem mnenju, pač če bi mogel izbrati, zelo težko, vem, da mogoče vibe, tole, dajmo higher. Narobe smo imeli, gremo še eno igro. Komi do ene stopne smo naredili prej. Tith Whitening ali Gal Gadot, ko je to Gal Gadot? Neka ženska očitno, nekaj v politiki očitno sodeluje. Da vidimo, kdo je ta ženska, Gal Gadot. 30. april, San Diego. Komik, kon. A je neka komedijantka tole. Tith Whitening, pač beli zobje. Če bi mogli izmed tih dveh izbirati, mogoče se največ več, veliko se je govorilo o zdravnikih, pa o teh rečeh, pa pač največ se je govorilo o zdravnikih, pa bolnišnicah, tudi veliko v teh mesecih, pa tak. Če bi mogel pa izbirati, bi rekel lover, rečemo, da vidimo. X, spet smo imeli narobe, pa kak lahko. Gremo še zadnjo igro in tudi tretjo igro. Racizm, oziroma neka lutka, ki naj bi bila v nekem studiju, radijskem. Pa hemeroid, neka zobna pasta. Če bi mogel izbirati, ne vem, mogoče se največ o zobni pasti govorilo, nisem pa čist 100% prepričan. Če bi mogel pa izbirati, pa recimo rečemo, ne vem, malo me vleče k tati lutki, čeprav zobni pasti nisem neč kaj veliko slišal, da bi se govorili. Mogoče nekaj malega, sam, da bi res veliko googlalo o zobni pasti, pa pa še nisem slišal. Dejmo racizm, probimo. Jo, spet smo imeli narobe. Gremo še eno igro, četrto, ok, pejmo. South Saga Party ali moskovska nek sok oziroma nek liker. Tole je nek animiran film, 100% zgore iz tato party.
Moč izvidal lover, pa rečemo, to pravilno, zdaj smo končno pravilno imeli. Despacito ali Moskov mule oziroma nek likar. Dajmo, po mojem mnenju, ne vem, veliko se je Despacito govorilo, pač veliko je bilo govorjenja o Despacito, pa ta glasba je bila kar popularna v letu 2018, meni se di 2019, tudi nek del. Če bi mogel pa izbrati, pa dajmo, mogoče dajmo Despacito, higher. Probimo. Da vidimo. Yes. Drugo stopnjo smo prišli. Despacito ali pa Labradorac. Kuži. Tak luškan zgleda na pogled. Če bi mogel izbirati, ne vem, o Labradorcih nisem več kaj veliko zasledil, da bi se googlalo v zadnjem času. Despacito pa vem, da se je veliko govorilo o tem, o tati pesmi, pa o tem gospodu, pa tam, pa o tem nasplošno. Če bi mogel izbirati, rečemo Despacito, vseeno se tako najbolj govorilo. To. Smo prišli le do tretje stopnje. Zdaj pa Labradorec, pa Sinfield. Kaj to Sinfield? Neka škatla. Zgleda kot neka škatla. Sam tak, če pogledaš, no. Če pogledaš tak, mogoče tole kak film, na nek način. Mogoče se največ o tem Seinfeldu govorilo, ali pa Labradorci. Sam. Zdaj smo pri taki najtežji stvari. Če bi mogel izbirati, mogoče se vseeno pač o kužkih oziroma o psih veliko govorilo. Pač tete mesece pa to. Pa dejmo lovre, da vidimo. Najbolj tako zaupam. O, like, pač vkljukano je bilo. Smo imeli prav Seinfeld ali Tom in Jerry. Tom in Jerry, ker je ful veliko se gleda ta risanka, včasih se je gledala. Pa zelo je popularna, pa še kar smešna, pa zanimiva, pa tako. Kar veliko ljudi jo gleda, pa dejmo higher. Najbolj zaupam Tom in Jerryju. Zdaj pa Tom in Jerry ali Samsung Galaxy S6. Zdaj smo pa na kar težji že. Ne vem, no, Samsung Galaxy S6 je telefon, ki so ga naredili, pa je tudi, jaz tega nimam, ampak jaz imam Samsung Galaxy J5, to je pa S6. Če bi mogel pa izbirati, ne vem, mogoče Tom in Jerry, čeprav je to že preveč tako malo bolj prestara igra, to je pa malo bolj novejša. Tako da bi rekel, mogoče Samsung Galaxy S6 je najbolj tako popularen bil, pač se največ googla, no. Ker vem, da v telefonih, kakor vem, se je kar nekaj googlalo, o Tom in Jerryju pa tu pa tam tudi kaj mogoče. Pa dajmo higher, tokrat, okej, pravilno smo imeli. Samsung Galaxy S6 ali Torture, ko je to neko maziljenje, ali ko je to neko zgodba, ali ko je to. Vseeno bi rekel Samsung Galaxy S6, ker to je res tako bolj starostno, že pač pa zelo staro, pa ne vem, če bi kdo o tem sploh googlal, da vidimo Samsung Galaxy S6, vseeno je prav. Evo ga, zdaj smo pa na sedmi stopni že, Torture ali Pomeranian. Nek pes, očitno. Ali mačka, ne. Nek puhec, oziroma nek pes. Če bi mogel izbirati, mogoče se tako največ googljalo v tem psu. Sam da vidim. Da vidim iz kje izhaja ta tek pes. Nič kaj ne piše, zanimivo, ampak Place Swedish Pomerania, s provinco Pomerania. A ja, meni se zdi, da je to kraljevski pes, pač, ki naj bi bil, ki naj bi, kaj je že, poleg tistih ljudi hodil, ko so v gradi, pa to. Pač, mogoče to je tako bolj kraljevski pes. Če bi mogel pa izbirati, pa bi rekel vseeno, Higer, oziroma, tem psu najbolj tako zaupam. Pravilno, osma stopnja smo že. Pomerarian ali Serena Williams. Sereno Williams še nisem slišal, samo je očitno neka tenisačica oziroma neka športnica, ki naj bi res veliko trenirala.
Če bi mogel izbirati, ne vem, o psih se bolj malo išče po internetu, pač po Googlu, pa tako se najmanj Googla. O teti sireni se pa mogoče tako največ googlalo v zadnjem času, tako se meni zdi, ker tenis vem, da je bilo velikrat je bil na sporedu, pa se mogoče o tenisu veliko googlalo. Vseeno zaupam Haiger, rečemo. Pravilno, že na 9. stopni smo. Zdaj pa Serena Williams ali Google. Google. Vseeno bi rekel, če bi mogel izbirati, ne vem. Na Googlu je veliko ljudi pač googlalo te, ta pač prejšnji mesec, pa vem, da na Googlu je ful veliko ljudi bilo v zadnjem mesecu. Tako da bi rekel Google vseeno. Rečemo Haiger. To pravilno. Že na 10. stopni smo. Google ali Amazonka? Vem, da slišal sem pa Rainforest, a ja, o tetem gozdu amazonskem. Vem, da se je veliko govorilo o tetem amazonskem gozdu, kak je bil požgan, pa da so ga eni požgali, pa da je zgorel čist totalno do konca. Tako da meni se di, da se je o tetem amazonskem gozdu veliko googlalo. Čeprav po Googlu tudi veliko ljudi iskalo stvari. Samo, če bi mogel izbirati, ne vem. Zdaj je tole malo težjo tudi. Rečemo, da se je največ, največ po Googlu iskalo stvari, ko pa amazonskem gozdu govorilo. Čeprav je bilo tudi veliko govora o amazonskem gozdu. Rečemo Google, ker je še vseeno veliko uporabnikov ima. Jaz pravilno, 11. stopnja smo že. Amazonski gost ali base jumping, oziroma neko skakanje. Za base jumping še nisem slišal nikoli. Očitno je to neko skakanje iz neba. Ampak, če bi mogel izbirati, bi rekel amazonski deževni gost. Ker je veliko ljudi več o tem gozdu iskalo. Informacij po teh rečeh. Bolj kot tem base jumpingu. Pa dajmo lover, da vidimo. Pravilno, 12. stopnja smo že. Base jumping ali Borussia Dortmund, neka ekipa, neka nogometna ekipa. Če bi mogel izbirati, no. Vem, da se veliko o nogometaših govorilo, pa kak igrajo, pa veliko tekem je kazalo prejšnji mesec po televizijah, tak da bi mogoče rekel za tete nogometaša, tak. Najbolj zaupam. Hajde, dajmo. Poprobimo. O, pravilno, 13. stopnje smo že. Borussia Dortmund ali Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci je pa slikar sicer, ki je narisal Mona Lizo in veliko drugih umetnin. Če bi mogel pa izbirati, ne vem. Najbolj tak še popularno tetih dveh v zadnjem mesecu bi bilo Borussia, tetem Dortmunda, tak. Tak se mi zdi, ker so nogometaši, pa da se veliko špilalo o Leonardo da Vinciju. Pa nisem nič kaj veliko slišal, da bi se googlalo njemu, pa tak, da bi se govorilo po novicah, kje. Tak, da bi dal lover tole. Pravilno, 14. stopnje že. Zdaj pa Leonardo da Vinci pa Fight Club. Fight Club za, ko je to? Neko fajtanje. Tak neko boksanje, očitno. Če bi mogel izbirati. Rečmo, Haiger, ker ne vem, Fight Clubu najbolj tak. Oh, ni bilo pravilno. Challenge, complete, naredil sem challenge, 10. Give me my pack, dobil sem neke kartice, pa pogledamo. Keep tapping. Odprl sem en. O, zdaj smo že pa pri glasbah, samo glasbe pa ne bom danes reševal, classic sem reševal in ja. In to bilo tudi za danes, če ste uživali v tem videu, ga lajkajte, subscribite name in mi pišite pod komentarje in nasvidenje.